Nekje v okrožju Loudoun v Virginiji brnenje nikoli ne preneha, po dnevi in po noči, 365 dni na leto. Večina Američanov nima pojma, da to brnenje drži internet skupaj. Internet je bil zasnovan tako, da preživi jedrsko vojno. Obstaja že desetletja. Zdaj morda ne bo najprej počil balon umetne inteligence, ampak infrastruktura, ki jo podpira. Severna Virginija je dom interneta. Okrožje Loudoun samo obvladuje 70% svetovnega spletnega prometa. Večina Američanov tega kraja ne bi znala najti na zemljevidu, a bi ga morala. Če se peljete zahodno iz Washingtona po cesti Dulles Toll Road, boste videli zakaj. Nakupovalnih središč je vse manj. Soseske s slepimi ulicami postajajo vse premožnejše. In potem postane zemlja dovolj poceni, da se je nekdo odločil na njej zgraditi stavbe v velikosti letalonosilk. Brez oken, brez napisov, samo ograje iz verižne mreže, kamere in tiho industrijsko brnenje, ki nikoli ne preneha. Najprej je tu gradil Amazon, nato Microsoft, potem Google. Preprosto zato, ker je bilo dovolj poceni, dovolj blizu in nihče ni dovolj hitro rekel ne. En sam dolgotrajen izpad v Severni Virginiji ne upočasni interneta. Povzroči, da pomembni deli interneta popolnoma prenehajo delovati. Podjetje Dominion Energy ima večletno čakalno listo za nove priključke na omrežje. Projekti so odobreni hitreje, kot jih lahko podpre prenosno omrežje. Omrežje, zgrajeno za predmestja, mora zdaj napajati majhna mesta, zložena eno na drugo, ki delujejo 24 ur na dan. Vsaka od teh stavb ima rezervne generatorje, rezervoarje za gorivo, redundantne sisteme. Na papirju lahko preživijo izpad omrežja. V praksi imajo približno 72 uri. Potem so na istem omrežju kot vsi ostali. To je Ashburn, koridor podatkovnih centrov. Okrožje Loudoun ima zdaj več kot 4,9 milijona kvadratnih metrov, bodisi delujočih, bodisi v gradnji. To je več kot 900 nogometnih igrišč namenjenih umetni inteligenci. Pred 30 leti je bil to poceni kraj za postavitev strežnikov blizu Washingtona. Zdaj je to najgostejša koncentracija internetne infrastrukture na planetu Zemlja. Do leta 2023 so podatkovni centri že predstavljali skoraj četrtino vse električne energije, ki jo je podjetje Dominion prodalo po vsej Virginiji. Do leta 2038 bo predvideno povpraševanje 5-krat večje. To ni zgolj teoretično. To so pogodbe, ki so že bile podpisane. In tukaj postane nekoliko strašljivo. Do konca leta 2024 je podjetje Dominion obravnavalo približno 40.000 megavatov zahtevane moči podatkovnih centrov. Če to povemo v človeških izrazih, je to toliko, kot če bi vsako gospodinjstvo v New Yorku in Chicagu skupaj nenadoma zahtevalo elektriko iz ene same okrožja v Severni Virginiji. Do začetka leta 2026 se je ta številka skoraj podvojila, ker se je čakalna vrsta stavb, ki so čakale na priklop, nenehno povečevala, medtem ko prenosnih daljnovodov, ki bi jih napajali, še niso zgradili. V eni coni ene zvezne države bo do začetka 30 let en sam hiperskalarni podatkovni center porabil toliko elektrike kot približno 80.000 gospodinjstev. V Loudounu jih že deluje več 10. Še več jih je v gradnji in ne dosegajo meje. Če že kaj, jo presegajo. In to povzroča paniko v sejnih sobah. Podjetje Dominion že 3 leta poskuša ugotoviti, od kod naj pride vsa ta energija. Za zdaj odgovor ne obstaja. Leta 2024 je sistem skoraj pokazal, kako je videti odpoved sistema. Zvečer 10. julija je nevihta prešla čez okrožje Fairfax v Virginiji. Strela je udarila v visoko napetostni prenosni vod. En majhen kos opreme, odvodnik prenapetosti, je odpovedal. Sledilo je 6 majhnih padcev napetosti, eden za drugim. Vse skupaj je trajalo nekaj milisekund. V kateremkoli drugem primeru to ne bi bilo nič posebnega. Nihanja napetosti se na omrežjih dogajajo ves čas. Hladilniki tega skoraj ne zaznajo. Luči v vaši hiši niti ne utripnejo. Toda tukaj ni bilo tako. Tukaj je 60 podatkovnih centrov, ki so vsi priključeni na isto glavno prenosno povezavo. Mnogi med njimi imajo milijone dolarjev vredne grafične procesorje, ki poganjajo modele za OpenAI, Microsoft, Anthropic in zvezne agencije. Vsak od njih je programiran tako, da vsako motnjo interpretira kot eksistencialno grožnjo.
V nekaj milisekundah po tistem padcu napetosti je vsak posamezen prekinil povezavo z omrežjem in preklopil na notranje napajanje. V približno času enega samega pomežika je izginilo dovolj električne moči, da bi osvetlili 100.000 domov. Z vidika omrežja je to prav tako nevarno kot izguba napajanja. Frekvenca poskoči, turbine se zavrtijo prehitro, oprema izpade. PJM Interconnection, regionalni operator, in Dominion sta morala ukrepati v realnem času. Morala sta zmanjšati proizvodnjo v elektrarnah in izklopiti del proizvodnje. Sistem so uspeli obdržati skupaj in za las preprečili izpad elektrike. Zgodba je komajda prišla v novice. 7 mesecev kasneje, februarja 2025, se je zgodilo znova, tokrat na drugi prenosni liniji. Tokrat je izpadlo približno 40 podatkovnih centrov. PJM je to ponovno zaznal, a le za las. Direktor pri PJM je kasneje priznal, da ti dogodki tehnično gledano niso povzročili izrednih razmer, so pa povzročili resno zaskrbljenost. Podatkovni centri, ki so leta 2024 skoraj podrli omrežje, so bili tisti, ki so že obratovali. Večina zmogljivosti, ki je v čakalni vrsti, še sploh ni bila zgrajena. Prenosne linije, potrebne za napajanje teh novih stavb, še niso bile odobrene. Podpostaje še niso začeli graditi. Dominion je vsak mesec prejemal nove zahteve za dodatne zmogljivosti. In to poleg dovoljenj, ki so že bila v postopku. Torej, če je 1500 MW hkratnega padca povzročilo skoraj nesrečo, kaj se zgodi pri 5-krat večji obremenitvi? To je vprašanje, na katerega ni odgovora. Ko je Severna Virginija dosegla meje, so hiperskalerji naredili logično potezo. Ogledali so drugam in to bi moralo biti opozorilo za vse, ki so bili pozorni. Izbrali so puščavo. Nova ameriška meja infrastrukture umetne inteligence niso Seattle, Boston ali kakšno okolju prijazno obnovljeno območje na Srednjem zahodu. To je Phoenix, kjer povprečne poletne temperature dosežejo 41 stopinj Celzija. Tudi razlog za to ni prav nič subtilen. Phoenix ima poceni elektriko, poceni zemljišča in šibke zakone o dovoljenjih. In kar je ključno, v Arizoni ni večletnih čakalnih vrst na priključitev na električno omrežje, ki dušijo Virginijo. Arizona bo rekla da, ko Virginija reče počakajte. Leta 2024 je razvijalec z imenom Tract kupil zastalo stanovanjsko naselje zahodno od Phoenixa z načrti, da ga spremeni v kampus podatkovnih centrov vreden $20 milijard. A tukaj je še vedno ena ključna težava. In to je voda. To je puščava, ki že zdaj s težavo vzdržuje svoje prebivalstvo. Reka Colorado je v dolgoročnem upadanju. Podtalne vodonosnike pod kmetijskimi zemljišči je iz leta v leto vidno manj. Arizona je bila že prisiljena prepovedati nove stanovanjske soseske v nekaterih okrožjih. Preprosto ni dovolj vode, da bi jih dovolili. In ta sistem hiperskalarni ponudniki dodajajo obrate, ki porabijo milijone galon vode na dan. Župan, ki je sredi enega najhujših vodnih zločinov v sodobni zgodovini ZDA, je projekt zagovarjal povsem resno. Po njegovem mnenju, voda ni problem. Problem je elektrika. Večmilijardni obrat raste nad izčrpanim vodonosnikom, omejujoči dejavnik pa ni preživetje. To je elektrika. Virginska energetska kriza se seli proti zahodu. Kar Virginija ni mogla rešiti z elektriko, mora zdaj Arizona rešiti z nečim še redkejšim. En sam velik podatkovni center lahko izhlapi ogromne količine vode samo zato, da ohranja strežnike hladne. Študije ocenjujejo, da bi se lahko, če bodo načrtovani objekti začeli obratovati, povpraševanje po vodi, povezano z energijo podatkovnih centrov, dramatično povečalo po vsej regiji. Mesa, Avondale in Phoenix so vsi sprejeli odloke, ki omejujejo industrijsko porabo vode. Kmetje opuščajo polja. Vodnjaki na podeželju presihajo. Sporazum o reki Colorado, ki določa, kako si 7 držav deli reko, je bil zgrajen na predpostavkah, ki ne veljajo več. Zdaj, ko suša prehiteva sam sporazum, se ta začne lomiti v realnem času. Zvezni modeli prikazujejo, kaj se bo zgodilo naprej. Osrednja Arizona bi lahko izgubila približno četrtino svoje oskrbe z vodo, industrija umetne inteligence pa se ravno tam naseljuje. Medtem ko Virginija trči ob omejitve elektroenergetskega sistema, Arizona trči ob omejitve oskrbe z vodo. In potem pride Teksas. Naslednja velika rešitev. ERCOT, upravljavec teksaškega omrežja, napoveduje ogromno povpraševanje strani novih podatkovnih centrov. Toda širitev proizvodnje in prenosa ne dohaja povpraševanja. Teksas nima jasnega načina, kako zagotoviti to obremenitev. Teksas je že pokazal, kaj se zgodi, ko je njegovo omrežje pod pritiskom.
Leta 2021 se je sesulo po zimi. Vročinski valovi v letih 2023 in 2024 so povzročili, da je klonilo. In zdaj v mešanico dodajajo še veliko infrastrukturo umetne inteligence. Povsod po državi se ponavlja enak vzorec. Hiperskalerji bežijo iz Virginije zaradi poceni elektrike in prizadenejo podtalnico Phoenixa. Iz Phoenixa pobegnejo v Teksas in ugotovijo, da je omrežje že pod pritiskom. Vsako novo območje, ki ga industrija izbere, na koncu izvozi eno omejitev, da reši drugo. V nekaj mesecih postane izbrana izhodna pot naslednje ozko grlo. Microsoft, Google in Amazon vsi izvajajo notranje modeliranje, ki opozarja na to smer razvoja. Imajo nadzorne plošče za vodo, imajo nadzorne plošče za električno omrežje, imajo toplotne zemljevide, ki natančno prikazujejo, v katerih okrožjih bo katera surovina pošla do katerega leta. Njihova lastna poročila o trajnosti to prihodnost opisujejo v preprostem jeziku. Kljub temu še naprej trošijo. Za njih dejansko ni možnosti, da bi pritisnili na zavoro. Če bi se zdaj umaknili, bi to povzročilo strm padec njihovih delnic. Vsak dolar, ki ga porabi konkurent in ga ti ne, je tržni delež, ki ga morda nikoli več ne boš pridobil nazaj. Velika tehnološka podjetja so se znašla ujeta v dilemi. Če bi vsi upočasnili, bi vsi zmagali, a nihče si ne more privoščiti, da bi prvi pomežiknil. Zato tega ne storijo. Vsi še naprej gradijo hitreje, večje in globlje v puščave, ki tega ne morejo vzdržati. To je prava oboroževalna tekma na področju umetne inteligence, kjer sistem preneha biti zgodba o infrastrukturi in postane finančna zgodba. Tako izgleda oboroževalna tekma, ko so orožje podatkovni centri. Noben hiperscaler si ne more privoščiti upočasnitve, ker v trenutku, ko to stori, tekmec zapolni vrzel. Zato vsi vztrajajo. Leta 2026 je rezultat te logike številka, ki sploh ne bi smela biti mogoča. 5 največjih ameriških hiperskalerjev naj bi v enem samem letu porabilo med 650 in 720 milijard dolarjev za kapitalske izdatke. To je skoraj toliko kot proračun ameriške vojske. Več kot celotno belgijsko gospodarstvo ustvari v enem letu. Približno 2/3 tega denarja gre neposredno v stavbe, strežnike in hladilne sisteme, ki potrebujejo elektriko in vodo, ki še ne obstajata. To je kolektivna nezmožnost, da bi se ustavili. Samo Amazon bo leta 2006 vložil približno 200 milijard dolarjev v kapitalske izdatke, kar je skoraj 50% več kot njihov prejšnji rekord. In to odpira vprašanje. Kdo tem podjetjem plačuje dovolj denarja, da upravičijo porabo 750 milijard dolarjev v enem samem letu? Trenutno in vse bolj nihče. Posli z oblakom rastejo, vendar poraba ni vezana na trenutne prihodke. Povezana je s pričakovanimi prihodnjimi prihodki in ta prihodnost obstaja le, če infrastruktura zdrži dovolj dolgo, da jo podpre. Čeki začenjajo prehitevati denarnice. Analitiki ocenjujejo, da bi lahko Amazon imel negativni prosti denarni tok leta 2026, nekje med 17 in 28 milijardami dolarjev, odvisno od tega, koga vprašate. Drugi modeli kažejo, da bi se prosti denarni tok Mete zmanjšal za 90%. Amazon je že nakazal, da bo morda moral povečati dolg ali lastniški kapital, da bi ohranil ta tempo. To je opozorilni signal. In zadolžuje se v okviru amortizacijskega načrta, o katerem nihče noče odkrito govoriti. Teh 5 hiperskalircev je bilo na poti, da do leta 2030 v svoje bilance stanja doda približno 2 bilijona dolarjev sredstev povezanih z umetno inteligenco. Strojna oprema za umetno inteligenco hitro izgublja vrednost, približno 20% na leto. Do konca desetletja bi se ta podjetja lahko soočala s 400 milijardami dolarjev letnih stroškov amortizacije. Samo amortizacija vsako leto dosega raven celotnega sedanjega dobička panoge. Da bi ta matematika delovala, prihodki od umetne inteligence ne smejo le rasti. Prehiteti morajo skupno sposobnost ustvarjanja dobička največjih tehnoloških podjetij na svetu. In za to amortizacijsko krivuljo obstaja fizični razlog. To nima nobene zveze z računovodskimi triki. Standardna strežniška omara porabi približno 10 kW. Grozd umetne inteligence lahko porabi več kot 100. To povzroča izjemno toploto. V tistih stavbah brez oken v Loudonu čipi v milisekundah preklapljajo iz mirovanja na polno moč. To povzroča mehanske obremenitve na siliciju, na spajkalnih stikih in na vseh delih, ki držijo ta sistem skupaj. Tradicionalna strojna oprema je zasnovana tako, da zdrži 5 do 7 let. Strojna oprema za umetno inteligenco pa se veliko hitreje približuje odpovedi.
Tekočinsko hlajenje je zdaj obvezno za vsako omaro. Kompleksni sistemi črpajo ohlajeno tekočino neposredno čez procesorje. Ti cevni sistemi prinašajo svoja lastna tveganja. Že ena sama okvara, tesnila ali padec tlaka v črpalki lahko uniči omaro redno $1 milijon, še preden se sproži izklop. Amerika gradi globalno gospodarstvo na strojni opremi, ki deluje na stalni meji zmogljivosti. In to ni stabilno. Stava sama po sebi je precej preprosta. V nekaj letih bodo izdelki umetne inteligence ustvarili dovolj prihodkov, da bodo vse to upravičili. Dovolj, da bodo ti objekti videti poceni. Hiperskalerji lahko počakajo. Imajo bilance stanja, lahko zberejo kapital, lahko prenesejo nihanja. Podjetja, ki so zgrajena na njih, tega ne morejo. Startupi, ki svoje modele učijo na Microsoft Azure, Amazon Web Services in Google Cloud Platform, ne kurijo bilanc velikih tehnoloških podjetij. Porabljajo tvegan kapital in to ima svojo časovno omejitev. Ko se začne omejevati elektrika, dodeljevati voda ali pa se čakalna vrsta podaljša še za 1 leto. Plač ne zamudi Amazon, zamudi jih startup, ki je vnaprej plačal za računalniške zmogljivosti, ki jih nikoli ne dobi. Učenje se zamakne. Zagon izdelka se prestavi. Naslednja runda financiranja usahne. To podjetje se ne upočasni. Umre tam, kjer stoji. In niso samo zagonska podjetja. Microsoft je razkril komercialni obseg obveznosti v oblaku, ki presega $80 milijard. To je povpraševanje, ki je že prodano, že pogodbeno dogovorjeno, pa ga ni mogoče izpolniti. Zakaj? Ker ni na voljo dovolj električne energije. Vode ni mogoče zagotoviti. Infrastruktura ni pripravljena. Fizični sistem ne more zagotoviti storitev. Težava ni v programski opremi. Gre za žice in cevi. In ta vrzel v sistemu se pokaže tam, kjer tega ne bi pričakovali. V Virginiji se pojavi na domačih računih. Večino zadnjega desetletja prebivalci Virginije niso imeli pojma, da je to njihov problem. Podatkovni centri so obstajali v ograjenih industrijskih območjih. Plačevali so davke, skoraj nikogar niso zaposlovali in so ostajali neopaženi. Potem so začeli prihajati računi. Ne moreš zgraditi ekvivalenta več novih mest porabe električne energije za ston. Nekdo mora plačati. To pomeni nove prenosne daljnovode, nove transformatorske postaje, nove koridorje visoke napetosti, izklesane skozi obstoječa naselja. Vse to stane milijarde. Po starih tarifnih strukturah so bili ti stroški porazdeljeni med vse uporabnike v sistemu. Domovi, šole, bolnišnice, mala podjetja in hiperscalerji. Vsi so plačevali sorazmerno svojo porabo. Zdi se pošteno, dokler ne ugotoviš, da so hiperskalerji povzročili veliko večino povpraševanja. In plačali so le delček stroškov. Državna korporacijska komisija Virginije je naredila izračune v letih 2024 in 2025. Projekcije so bile precej slabe. Brez posredovanja bi računi za elektriko v gospodinjstvih v Virginiji narasli za več $10 na mesec. Ta denar ni imel nobene zveze z gospodinjskim povpraševanjem. Vse je bilo povezano s subvencioniranjem podatkovnih centrov za biljonsko vredne korporacije. Sledile so javne obravnave. Prebivalci so se uprli. Velika tehnološka podjetja so branila svoj položaj. Poslali so lobiste, odvetnike in ekipe za odnose z javnostmi. Njihov argument je bil, da njihov gospodarski prispevek Virginiji več kot upravičuje obstoječo strukturo cen. Lokalni uradniki so trdili nasprotno. Novembra 2025 je po mesecih zaslišanj podjetje Dominion dobilo dovoljenje, da stori nekaj, česar še nikoli ni storilo. Državni regulatorji so odobrili povsem nov razred tarif, uradno znan kot GS5. Ta je bil posebej zasnovan tako, da hiperskalni podatkovni centri neposredno financirajo infrastrukturo, ki jo njihovi projekti zahtevajo. Bile so dolgoročne zaveze. Milijarde dolarjev začetnih stroškov. Prvi tovrstni zaščitni ukrep v Združenih državah. To naj bi bila zmaga za prebivalce. Globlja resnica je, da se je boj za GS5 zgodil le zato, ker so osnovne številke postale nemogoče. Podatkovni centri zdaj porabijo toliko električne energije iz omrežja Dominion, da so imeli izbiro. Morali so prerazporediti stroškovno breme ali pa bi gledali upor prebivalcev. Približno ob istem času je bilo 8 različnih projektov podatkovnih centrov po Virginiji odpovedanih ali pa so jih bistveno zmanjšali. Ustavili so jih zaradi sporov glede prostorskega načrtovanja, tožb, sporov glede prenosa in pritožb zaradi hrupa. Najbolj čustven boj pa je bil glede dizelskih generatorjev.
Po vsej Virginiji je zdaj približno 9000 dovoljenih dizelskih rezervnih generatorjev povezanih s podatkovnimi centri. Več kot polovica jih je skoncentriranih samo v okrožju Loudoun. Velika večina jih spada v kategorijo Tier 2, kot jih razvrščajo regulatorji, torej v poceni vrsto, ki spušča oblake saj. Ti naj bi delovali samo v resničnih izrednih razmerah, da zaščitijo podatkovne centre med izpadom elektrike, nato pa se izklopijo. Toda to je gospodarstvo umetne inteligence, kjer si stavbe ne morejo privoščiti izpada niti za nekaj minut. Zato generatorji delujejo veliko pogosteje, kot je bilo predvideno v načrtu. Med enim požarom v transformatorski postaji blizu Ashburna so morali prebivalci več kot 24 ur zapored poslušati bučanje rezervnih generatorjev podatkovnih centrov. Kupci v sosednjih nakupovalnih centrih so poročali o oblakih izpušnih plinov, ki so se valili skozi parkirišča. Decembra 2025 so regulatorji v Virginiji tiho razširili definicijo tega, kaj šteje kot izredne razmere. Ne zato, ker bi bile nesreče hujše, ampak zato, ker je električno omrežje postalo slabše. Podatkovni centri lahko zdaj bolj svobodno uporabljajo dizelske rezervne generatorje, ne kot zadnjo možnost, ampak kot zapolnitev vrzeli, ko obljubljena elektrika ne pride. Državno poročilo je predstavilo posledice. Rezervni generatorji v severni Virginiji bi lahko letno izpustili skoraj 10 000 ton strupenih izpustov. To je približno polovica vseh drugih virov v regiji skupaj. Hiše, zgrajene v začetku 2000-ih, zdaj stojijo nekaj 100 metrov v smeri vetra od nekdanjega mirnega poslovnega parka. Danes je tam kampus podatkovnega centra, kjer lahko naenkrat zaženejo več 10 dizelskih generatorjev in delujejo več ur. V okrožju Loudoun so se v oglasih za nepremičnine začeli pojavljati opozorila o bližini teh lokacij. Nekateri nepremičninski agenti tega ne povedo javno, vendar so se na določenih ulicah cene ustavile. Ne padajo, vendar so preprosto obstale. Medtem pa vrednost nepremičnin v preostalem delu severne Virginije še naprej raste. Šole so zabeležile pritožbe zaradi izpušnih plinov v zraku na dneve izletov. Zdaj se boj vrti okoli pravnih pravic. Kdo lahko odloča, koliko novih skladišč strežnikov brez oken se lahko zgradi znotraj meja okrožja, preden se spremeni že sam zrak? V okrožju Loudoun skrb ni v prihodnjem tveganju. Gre za to, da bi predmestja lahko imela slabši zrak kot mesto, ki ga obkrožajo. Torej, kdo pravzaprav plačuje za gospodarstvo umetne inteligence? Delničarji hiperskalerjev plačujejo z zmanjševanjem denarnega toka. Startupi, ki so zgrajeni na njih, plačujejo z zamudami, ki jih ne morejo preživeti. Lastnik hiše v Phoenixu plačuje z omejevanjem vode. Prebivalec okrožja Loudoun pa s strupenim zrakom. S tem se niso strinjali. Od tega skoraj nič nimajo. Do konca leta 2025 se je politična situacija v Virginiji trajno spremenila. Hiperskalerjev niso več obravnavali kot tihe industrijske sosede. Začeli so jih obravnavati kot nekaj, kar je bližje okupacijski sili. Njihova pogajalska moč je izginjala prav tako hitro kot lokalna naklonjenost. Prebivalci severne Virginije se zdaj udeležujejo sej okrožnega odbora s tiskanimi izpisi vlog podjetja Dominion, z zemljevidi predlaganih koridorjev za prenos električne energije in s fotografijami megle. Doba vljudnih javnih obravnav o prostorskem načrtovanju se je tu končala. Predstavljajte si, da bi se vse to dogajalo robustnemu, redundantnemu, razpršenemu sistemu, kakršnega so v resnici zasnovali inženirji v času hladne vojne. Nobena od teh stvari ne bi bila tako pomembna. Napaka tukaj, zamuda tam, občasna tožba, preostanek omrežja bi to preprosto obšel. Toda to ni sistem, na katerem je bila zgrajena ameriška AI ekonomija. Zgrajena je bila na enem samem kosu geografije. Vsak podatkovni center v severni Virginiji ima rezervno napajanje. Generatorje, rezervoarje za gorivo, redundantne sisteme. Na lokaciji imajo inženirje usposobljene za preklapljanje na omrežno napajanje in z njega. Samostojno lahko delujejo približno 48 do 72 ur. Potem je vsak strežnik, vsak model, vsak predpomnilnik, vsak uporabniški račun na istem omrežju kot vsi ostali. Isto omrežje, ki je bilo že dvakrat rešeno v zadnjih 12 mesecih. Najbolj sofisticirana umetna inteligenca, kar jih je bilo kdaj zgrajenih, ima 3-tedenski rezervni načrt.
Oktobra 2025 je prišlo do programske napake pri enem agentu. AWS regija je povzročila obsežne izpade. Storitve so po vsem svetu prenehale delovati. Zvonec Ring je prenehal snemati. Fortnite je milijone igralcev vrgel iz igre sredi tekme. Britanska davčna spletna stran se je zrušila. Tudi Amazonova Alexa je utihnila in prenehala odgovarjati na vprašanja. Približno 15 ur je kritična programska napaka v Severni Virginiji povzročala težave po vsem svetovnem internetu. To je bila težava, ki jo je AWE lahko odpravil s tipkovnice. Dizerski agregati niso bili uporabljeni, rezervni sistemi se sploh niso vklopili. Neodvisni zavarovalniški analitiki so še vedno ocenili neposredne izgube za svetovno gospodarstvo na več 100 milijonov dolarjev. Bili so tudi sekundarni vplivi na trgovino, produktivnost in izgubljene transakcije, ki so bili še precej višji. In zdaj si predstavljajte, da ni mogoče težave odpraviti nadaljavo. Predstavljajte si požar na transformatorju. Na ključni transformatorski postaji, za katerega je potrebnih več tednov, da najdejo nadomestni del. Visokonapetostni transformatorji niso na zalogi v trgovini Home Depot. So izdelani po meri, pogosto v tujini, in jih prevažajo na tovornjakih z ravno prikolico pod policijskim spremstvom. Predstavljajte si dolgotrajen vročinski val nad Virginijo konec julija, podobno kot razmere, ki so povzročile zlom električnega omrežja v Teksasu leta 2021. Povpraševanje po klimatskih napravah v gospodinjstvih in podatkovnih centrih doseže vrhunec hkrati. Vrsta novih prenosnih daljnovodov bo dokončana šele čez 7 let. Do 3. dne se objekti zaprejo. Tovornjaki ne morejo naprej, ker so bencinske črpalke ostale brez elektrike. Ista vročinska kupola, ki je podrla prenosni daljnovod, je zdaj izklopila še preostanek regionalnega omrežja. Kampusi se začnejo ugašati. Seveda bodo večji objekti z večjimi zalogami goriva zdržali nekaj ur dlje. Manjši kolokacijski objekti pa bodo prvi odpovedali. Bančni programski vmesniki začnejo presegati časovne omejitve. Avtentikacijski portali nehajo odgovarjati. Sistemi za razporejanje v bolnišnicah se zamrznejo. Prijave zveznih pogodbenikov odpovejo. Finančne in zdravstvene storitve prav tako začnejo odpovedovati. Takrat to ni več tehnični izpad. To je sistemska odpoved. Do 4. dne naslovi niso več o zrušitvi umetne inteligence, ampak o tem, ali bodo banke v ponedeljek odprte. Vprašanje ni več, ali bo kakšen del infrastrukture dosegel trdo mejo. Edino vprašanje je, katera meja bo prva dosežena. V sejnih sobah upravljavcev omrežij, v državnih zakonodajnih telesih in v zveznih energetskih agencijah poteka pogovor, ki še ni prišel do javnosti. Matematika na omrežju Virginije ne deluje niti s trenutno zgrajenimi objekti. Še manj pa deluje z objekti, ki so še v čakalni vrsti. Na neki točki ostane le še ena vzvod, ki se ga nihče noče dotakniti. Zapiranje objektov, omejevanje novih priključkov, povedati hiperskalarju njihov naslednji kampus ne bo dobil elektrike, ne čez 5 let, nikoli. Ta pogovor prihaja. Operatorji omrežja to vedo, Dominion to ve in nekateri hiperskalari to vedo tudi. Vprašanje ni, ali bo širitev umetne inteligence naletela na trdo oviro, ampak ali bo ta ovira nadzorovana, ali pa bo omrežje sprejelo odločitev za vse. In koliko digitalnega sveta bo s seboj potegnila, ko se to zgodi? V nadzorni sobi PJM operaterji že vedo, kakšna bodo leta od 2007 do 2031. Zdaj vsakodnevno izvajajo simulacije scenarijev, ki bi se pred 3 leti zdeli absurdni. Modelirajo pojave vročinskih kupol, ki se pojavijo hkrati z napakami v prenosu. Predvideva se, da bo poraba v Severni Virginiji do leta 2029 približno 2-krat večja kot danes. Nova prenosna infrastruktura še vedno ne bo vzpostavljena. Notranje napovedi opisujejo obdobje od približno leta 2027 do 2031. V tem obdobju bo omrežje prenašalo večjo obremenitev, kot je bila za njegove fizične komponente sploh predvidena. Medtem ko je nadomestna infrastruktura še vedno v gradnji, operaterji opisujejo občutek, kot da bi tekli maraton v tempu šprinta. In ciljna črta je še vedno oddaljena nekaj let. Internet je bil zasnovan tako, da ga nobena posamezna napaka ne more izklopiti. Gospodarstvo umetne inteligence je sistem ponovno zgradilo prav okoli te napake. Gre za koncentrirano infrastrukturo. Povezali so jo z omejenimi viri. Povpraševanje je raslo hitreje, kot so to dopuščali fizični sistemi, in predpostavljalo je, da te omejitve ne bodo pomembne. In pod vsem tem najnaprednejši računalniški sistem, kar jih je bilo kdaj zgrajenih, deluje na rezervno gorivo. Merjeno je v urah, ne v dneh odpornosti, ne v tednih redundance. Urah.
Prvotni internet se je izogibal enotnim točkam odpovedi. Ta sistem je odvisen od ene same točke in teče po 72-urnem odštevanju. Hvala, da ste se mi danes pridružili. Upam, da vam je bil video všeč. Če želite videti več takšnih videov, prosim razmislite o tem, da se naročite in vklopite obvestila. Resnično naredi razliko. Še enkrat hvala in se vidimo naslednjič na kanalu MapPack.